Če ste se kdaj spraševali, katera vaja učinkovito krepi hrbtne mišice, vam bomo danes z gotovostjo pritrdili, da je to diagonalni stek ene roke in nasprotne noge. Urška na vaši desni strani vam bo prikazala vajo v težji izvedbi, Nastja na vaši levi strani bo imela pod koleni podporo, predvsem pa na zapestjih tudi oporo od brisačke in bo pokazala vajo za tiste, ki jih boli hrbtenica ali imajo težave z zapestji. Vedrana in Ivana pa boste pokazali vajo za splošno populacijo. Pa bi vas povabila, da kar začnemo. Štirinožni položaj zavzamemo, ko so dlani pod rameni in kolena pod kolki, zadihamo, osrediščimo svoje telo in poravnamo telesno držo. Z izdihom iztegnemo roko nasprotno nogo in sledimo temu ritmu 6 ponovitev na desni in 6 ponovitev na levi strani. Medtem, ko izvajamo vajo, Nastja izvaja vajo izključno z rokami, z željo, da ne pride do preobremenitev v ledveno-medeničnem predelu. Vaša osnovna naloga, ne glede na to, katero izvedbo si boste izbrali, pa je učinkovito aktivirati trebušno steno in držati aktiven pas. Pri izvedbi, ki jo izvaja Urška, je bistveno to, da grejo vaša kolena rahlo stran od neposredne pravokotne linije medenice, s čemer izzovete večjo aktivnost v trebušni steni. Ko vajo izvedete 6 ponovitev na eni in na drugi, počasi zaključite za položajem školjke. Usedemo se na zadnico in dovolimo, da glava pade na podlago.